predvidevamo, da bi nekje v sredini meseca junija oziroma začetku julija začeli z gradnjo poslovne stavbe Slovenskih državnih gozdov. Kočevje v zadnjem času postaja eno tehnološko središče Slovenije z veliko znanja, ne? In to so bila osnovna izhodišča, da bi pravzaprav probali na en modern način zgraditi leseno hišo z zelo veliko uporabe tehnologije. Krog je tako ena elementarna forma, ki ima neke značilnosti, da je površina fasade glede na tlorisno zasnovo najmanjša. Arhitektura pravzaprav je odraz prostora, v katerega ti to vmešaš. Mi smo hoteli zelo eno urbano formo postaviti not, ki ne bi komunicirala z okoljo. Mi smo se odločili enostavno za ta izbor iz preprostega razloga, ker odraža največ tistega, kar družba Slovenski državni gozdovi počne. Se pravi, gospodari z gozdovi, gospodari z lesom. V osnovi pri tej stavbi gre za to, da bi radi izdelali objekt, ki je pravzaprav predizdelan in se v naravi sam zložil, zelo v kratkem času.